Ćao ekipa, dobrodošli na novi epizodi Šparove košarkarske minutke. Danas bomo govorili o trojnem dvojčku oziroma triple double. V košarki je ogromno statističnih podatkov. Za naš trojni dvojček so pa najbolj pomembni trije segmenti. Koši, asistenca in skoki. Koši so seveda točke, katere igralec doseže. Skoki so pridobljene žoge v obrambi in napadu. Asistenca je pa seveda podaja, po kateri so igralec doseže koš. In kdaj je trojni dvojček? Seveda, ko ta igralec doseže 10 ali več košov, asistenc in skokov. Trojni dvojček se sliši zelo enostavno. Je pa to najtežji dosežek posameznika. Upam, da bomo strani naših reprezentantov na svetovnem prvenstvu videli kar nekaj trojnih dvojčkov.